Zdravo, tukaj Valentin. Danes bom govoril o pomembnosti odličnih govornih veščin, o pomembnosti širokega besedišča in velike hitrosti branja. Ugotovili so, da tisto, kar razlikuje visoko uspešne ljudi, ki so na dobro plačanih delovnih mestih ali ki so celo zelo uspešni podjetniki in milijonarji, ter tiste ljudi, ki imajo nizko plačo, ki se celo življenje trudijo preživeti, razlikuje količina besedišča, hitrost branja in spretnost govorjenja. Ugotovljeno je, da če otrok do četrtega razreda ne doseže dovolj visoke stopnje bralne sposobnosti, bo imel v odraslem življenju precej velike težave znajti se v družbenem, ekonomskem sistemu. In v Ameriki je to tako zelo izrazito, da glede na probleme z branjem, ki jih imajo četrtošolčki, že vnaprej predvidijo, koliko zaporov bodo zgradili, zato da bodo zaprli vse potencialne bodoče prestopnike. Pri nas je seveda stopnja kriminala manjša, še vedno pa, ko smo delali izmere hitrosti branja pri odraslih ljudeh, ta hitrost dosega zgolj priporočeno hitrost branja 12-letnega otroka. Torej, iz leta v leto bralne sposobnosti padajo. Ljudje težko komunicirajo. Ne znajo se sporazumevati. In zaradi tega tudi posegajo po nasilju. To je tudi vzrok za vrstniško nasilje, za obračunavanje za silo, kajti tisti ljudje, ki ne znajo sebe zagovarjati ter izražati svoje interese z besedo, ne vedo za drugačen način, kako bi prišli do tistega, kar želijo in kar potrebujejo. Pomembno je torej, da se otroci že pri mladih letih naučijo branja, da imajo široko besedišče in da so potem spretni govorci. Sedaj pa imamo na voljo celo novo učno tehnologijo, ki razvoj teh veščin še dodatno olajšuje. To učno tehnologijo so razvili ljudje, ki zelo natančno vedo, kako človeški um deluje in kaj so razlogi, da se pojavijo učne težave. V tujini jo uporabljajo že več kot 20 let in z pričevanji otrok ter odraslih uporabnikov je garantirano, da deluje, kajti dosegajo visoke učne uspehe in posegajo po dobro plačanih delovnih mestih ali so zelo uspešni podjetniki. Valentin Rozman sem v letu 2020 postal nacionalni zastopnik za to učno tehnologijo
in gradim tudi mrežo distributerjev po Sloveniji. Za vse zainteresirane ljudi, zlasti družine z otroci, predvsem z predšolskimi, izvajamo brezplačne predstavitve. Lahko se pride k meni v Maribor v pisarno, lahko pa jaz obiščem družine na domu in jim naredim predavanje, kjer jih izobrazim o problemih v izobraževalnem sistemu, o rešitvah, ki jih ta učna tehnologija prinaša. Naredimo test branja, tako za starše, pa tudi za otroke, če so že dovolj stari. In potem vsak lahko na sebi preizkusi to izvrstno novo učno tehnologijo. Potem seveda predstavim še možnosti nabave in če se družina odloči, investira v vseživljenjsko licenco, da potem lahko tako starši kot otroci uporabljajo to učno tehnologijo celo življenje, tako da se celotna generacija povzdigne glede veščin komuniciranja oziroma temeljnih življenjskih veščin, ki so ključna za uspešno preživetje in delovanje v našem družbenem sistemu. Če želite več informacij ali če želite dogovoriti termin za predstavitev, me kontaktirajte. Lahko me najdete na Facebooku pod ime Valentin Rozman ali pa obiščete mojo spletno stran valentinrozman.si. Hvala za posluh in nasvidenje.